Kata, tu imaš, Kata, bo telefon, če te že doma do mene spenka, tam ja. Pizdi. Nategni in po... Oh my god, folk, najboljše jutro live, lepo zdrav skop, odkoder bom danes prankla Roberta Roškarja. In sicer sem prosila za pomoč Gargamela, Andreja Voduška in pa Andreja Hoferja. Roškarja bomo nategnili tako, da bomo rekli, da letos on ne gre na Eurosong in Roškarja to pomeni več kot lastna mati po moje. Ja, več. Jana, več pomena, ne? Ja! Več. Ok, Eurosong. Eurosong. Tukaj imamo pa en problem, ne? Ok. Zaenkrat bom v bistvu stvar spremenil, ne? Odpovedal praktično. Kako vaše misli? Ja, enostavno ni prodano, dokler ni prodano, Eurosonga ni. Oziroma, moram poiskati neko rešitev. To sem se proti zmeni, sam. Halo, kje si zdaj? Prideš v modro? Ok. Živjo. Vse je zdravo. Zdravo. V glavnem... Zdravo. Proške. Zdravo. Zdravo. Prišlo mi je na idejo, da bi v bistvu... sem se z njim zmenil, da on pokriva zadevo, ne? Oh my god. Ja, ker je enostavno praktično zaston za nas, ne? Nekaj mu bom dali, ampak stroško nimamo nobenih s prevozom, z ničemer. Klical sem ga zato, da tudi mu malo razložiš, kaj pričakuješ v programu, ne? Tvoje ideje, moje ideje, glej. Oh, my God. Akcija. What the fuck has just happened? Don dobrih 15 je pred drugo. Denis Avdić out. Ti bi morala biti na kopah, zakaj ja, nisi na kopah? Ja, jaz sem na kopah, drugače v teden locirana. Poleg tega ti moram pa povedati tudi, da sem te tako nategnila. Stari, greš na Eurosong? Anja, prosim, pojdi na kope nazaj. Ok. A torej grem na Eurosong? Ja! ne, prosim, ne! Lisa, tu imaš, kada, bo telefon, če te že doma do mene spenka, tam ja. Pizdi, Eurosong bi mi vzela pras. Daleč od tega. Se sta še ne vedem, bo še enkrat, vam sve to bo. Meni je tudi kar glasno. Prav, a tam je bilo tudi kar glasno, ja? Zakaj si? Ona, na, prosim, pospremte, zbajte ven. Treba na kopa. Adija. Motor. Nategni in pobegni. Samo na Radiu 1.